kakor vidimo, no, tukaj pred sabo je eno suho smreko, ki je v bistvu kaput in rabimo ogen zdaj pripraviti. Ne? Uporabili bomo vse vejce, take tanke suhe vejce, jih lahko tudi ob dežju naberemo, a ne? So običajno suhe. Če pa so mokre, jih pa samo z nožem, tako kot smo zadnjič pokazali, poštrglamo in vidimo, da so suhega materijala. Ne pozabimo tudi povedati živalim, da smo tukaj. Tukaj je medved doma. In vemo, če bomo pozorili na se, ne bo nič hud, da se nam zgodil. Prav zato se lahko glasno pogovarjamo, pojemo, sem pa tja udarimo po drevesu, lahko tudi, ne? Ko gremo na kakšen sprehod, darmo, no in na ta način tudi lahko lomimo veje. Ok, zdaj sem tole prinesel sem za, tako kot se ti.